Lepo pozdravljeni. Slovenska punk rock skupina Elvis Jackson je to leto začela nadvse prijetno. V Veliki Britaniji so jo namreč nagradili za naj skupino in pa za naj rock skupino preteklega leta. Omenjena naziva so skupini podelili poslušalci britanskega radija in bralci britanske revije. No, več o tem nam bo povedal naš gost Marko Sovšak, bobnar skupine. Dobar dan. Dobar dan. Nam lahko malce bolj razložite, kaj ta nagrada pomeni, kakšnega radija, katere revije? Ja, ok. Jaz bi rekel tako, da to je za nas bistveno zelo velika perspektiva. Gre za zelo specifično revijo, ki v bistvu podpira zelo takšno glasbeno sceno in ima in zelo dobro tudi kotira v Angliji. Ampak bi rekel, ne? Povemo ime te revije? Somojo, ja, seveda. Se da tudi prek spleta to videti. Bi pa rekel tako, ne? Nagrada ni zdaj, bom rekel, neka prestižna nagrada, ne? Je pa, bi rekel, prestiž to, da z Elvis Jackson lahko igramo toliko koncertov v tako kratkem času, ki jih recimo v Sloveniji zaigramo v celem letu. In mislim, da bi, če lahko izkoristim tole, povedal, da je to ena dobra stvar, ki v bistvu promoviramo tudi našo državo, Slovenijo, in upam, da se to vsi zavedate. Nismo edini band, smo pa eni redkih, imamo to možnost. Pa če malce razloživa, koncerti. Bili ste oktobra na turneji prvič v Veliki Britaniji in obetajo se vam spet koncerti v Veliki Britaniji prav zaradi turneje, ki ste jo že oddelali. Ja, to je v bistvu bil plot te turneje. Ja. In tudi zdaj imamo večjo medijsko podporo, še enega bolj priznanega medija, kot je Big Cheese Magazine. In tudi boljše klube, boljšo pozicijo dobivamo. In skratka, najbolj zanimivo pa je to bilo, preden smo mi fizično sploh prišli nazaj. Nas je že agencija, ki nas dela v Angliji, povabila na novo turnejo in smo v dobrem mestu tudi že novo turnejo tudi postavili skupaj. Se pravi, do konca marca ste v tujini, kaj pa pri nas, Marko? Bili ste nazadnje z velikim koncertom meseca maja lani. V Križankah, ja. V Križankah se obeta kaj takega spet. Jaz mislim, da bomo zdaj malenkost malo bolj na novi album pritisnili in seveda tujina nam je zdaj nekako tisti glavni izziv. Definitivno bomo v Sloveniji tudi imeli ogromno koncertov. Mogoče še ena zanimivost, kar se tiče tujine. Veliko fanov, oboževalcev nam je pisalo, dejalo, da pridejo na koncert v London 21. marca in se veselimo, radi tudi pozdravijo to idejo in pozdravijo vse naše oboževalce. V Londonu. V Londonu, evo, in tukaj živo na Pop TV. Najlepša hvala, Marko. Veliko sreče, pa bomo še poročali tudi v tujini. Hvala.